Evo, tukaj je še drugi del zmešančka. Manj posnetka je ostalo, ker pri prejšnjem modelu, ampak sem še nekaj zmontirala in dodala. Tako da to je to, zdaj gremo nazaj na redne vloge, imam že posnetke in moram zdaj tega le hitro objaviti, zato da lahko zmontiram in naložim tiste naprej. Sem rahlo zaspana, kot se mi mogoče vidi. Včeraj sem imela snemanje, oddaje, tretje. Pa sva šla z Žigetom še k mojim, k meni domov na kosilo, pa malo sva se podružila, pol sva šla domov, po fasu smo šli še prej z mami, tako da je, imamo pa hladilnik. Danes je pa Žiga že šel na musical, dopoldne sva pogledala par epizod Game of Thrones, ker sva zdaj začela spet gledati serijo, oba dva skupaj in je ful dobra, ampak težko, me je to težko gledati, ker je pač čist preveč enih groznih stvari, ampak dobro, no, ni grozljivka, tako da zdržim. Ful je zanimiv, ful je vleče noter in gleda vas skozi naprej skupaj. Tako da, ja, Žiga je zdaj na predstavi, jaz moram malo pospraviti, zmontirati tale vlog, narediti še kaj. Potem grem pa na vajo, pevski zbor, ker je danes nedelja in smo predstavili in nadomeščamo danes vajo. Upam samo, da me ne bo preveč trebuh bolel, ker to ne bi bilo pa dobro. Tako da, ja. Hello! Danes je torek, 22. januar in jaz sem v Antonovem domu, trenutno v Zaodrju, ker so imeli muzikalci nastop, koncert so Naš imeli. show! Ja! Woo! Ful je bilo dobro. Zaključili so že, konfeti so še samo ostali kot sled. Noro je bilo. O, ja. Ne, full folka, full dobra Ja. publika, tako Ful smo nenormalno, ploskali pa res nerealno navijali. in lučke ozvoči. Oh, full je bilo dobro, full je bilo dobro. Tako da, Zdaj še malo kličo me. hangamo, ja. Zdaj se še malo Evo me! družimo, jaz se bom počasi odpravila, oni morajo še pospraviti. Tako da, ful je bilo fajn, res, res. Če bom imel še kdaj, povem, pa morate jih pogledati. Hello! Hello. Midva se peljeva, kam se peljeva? Radomlje. V Radomlje, na predstavo Pepelka. Pepelka. Ja, Sem danes je maček. Pepelka. Na predstavo Mačeha, tako je. Mačeha je v ospredju, Pepelka seveda sam pol prevzame pozornost, ne, mislim Disney pa to, ampak original Mačeha. Tako, Mačeha vam bo tudi to povedala, če slučajno vprašate. In skratka, na tej predstavi žal nisem bil že leto. Skoraj leto, ti si tam že Jaz plesala. sem takrat oktobra, ko sem skočila. Ja. In danes, evo, bova pa prvič skupaj na tej predstavi nastopala. Pa Tako da, plesala valček skupaj. in plesala skupaj. Vsakaj, da pridem, pa pod pogojem, da pišem s tem na koncu. In mislim, čudovito bo. Čudovito, ko me Ja, ful bo čakam. fajn. Saj smo se že dobili s folkom na vajah, pa tako, ampak vseeno, ker se enkrat ponovno začne nek musical, kjer nisem bil že veliko časa z družbo in z vsem, je tako, no, prav zaživi. Ja, Ja. dober film. Dober film. Tako da, ja, jaz... čakaj, čevlje sem vzel, ti si vzela? Jaz sem učila A si oboje. pogledala, če imaš Ja, sem, imam balerinke? vse. Okej, imamo tudi balerinke, imamo čevlje, imamo to. Najlonke imam in to Najlonke je pa imaš, to. navaden make-up imaš. Imam. Jaz ga nimam. Ti ga už Prav, probaj. lahko bi imel, ne, da sni. Sam se ponavadi ne dam make-up ven. Ampak Ja. po drugi strani pa moj no, da jaz. Anyways, se vidimo. Čau. Ura je okoli pol polnoči. Pol polnoči. Pol polnoči. Ja. In kam greva? Super Bowl. Greva gledat Mislim, k friendu ja. Super Bowl. Vsako leto se dobimo, da malo pogledamo, kaj se dogaja tam čez kontinent. In V letos se tudi jaz Ameriki. pridružujem tej žurki. Tako. Tako da, komi čakam. Tudi En friend vedno posta potem na Facebook zanimivosti in obrazložitve, kaj se kaj dogaja. In to prav tako mojstrsko naredi s profesionalnimi besedami, ki jih tako... nikjer druge jih ne najdeš, tako da svaka čast. Kaj pa največji štos? Največji štos. Mi smo danes predstavo že v petih, kar pomeni, da so bila ob pol devetih že doma, kar je bilo ful čuden. Ja. Jutar imamo spet predstavo ob devetih zjutraj. Ja, ker Super Bowl se pa ponavadi zategne potem do 5 zjutraj. Tam neki igrajo veliko časa. Tako da, ja, jutri bo zanimiva predstava. Mama za logo Energyjev, Malo za pa logo Energyjev. obljubljene imam repetavke, repičke, repetavke. Trepetavke, tako. Repetavke. Repetavke, Ja. trepetavke. Super. Tako da bomo zdržali, ne? Ja, Nekak. treba. Sicer sva voda že
Mička na baletih in ja. Pač vsaj jaz nisem več navajena teh all-nighterjev obležiti oziroma vseh takih zadev. Ja, ja. Tako da morava samo pa, da se zbudiva na budilko in da pride v pravočasno. Ja, še budilka, oši, moram jo naštimati. Ja. Ja. Drugat so pa ovni proti domoljubcem. Ne, Rams proti Patriots. No, ja. To mi je bolj všeč, te ovni pa domoljubci, je, den tu den. Amerika! Bernard, kaj delaš? A boš objavil na Facebook? Nekaj dajem zgodbo na Facebook. Drugaj se nas to sploh ne zanima, sem boš. Sploh noben ne ve, kaj se tukaj dogaja. Se bom zdaj le povedala. Super Bowl gledamo in sem dobro hrana imamo. Gre. Na gala večeri, v Groblah, Jarše. Hello, jaz sem v Lukovici in se lih odpravljam domov. Bila sem na reviji pivskih zborov in sicer sem nastopala, ne sem ogledala, kar je ful dobro. V glavnem, to je to, kar je bilo od tega zmešančka, zdaj naprej pridejo redni vlogi, za katere imam že nekaj materijala, nekaj ga bom še nabrala. Danes je ful vroče, tako da izkoristite dan, ker je sončak in toplo. Pa se vidimo kmalo. Čau!